Badi, lepo pozdravljena. Smo se srečali danes tukaj pri tebi na Krasu in bova se pogovarjala o tvoji novo izdani knjigi Konoplja za vest in zdravje. Zakaj, Badi, se ti zdi pomembno, da nam je vrnjena pravica do gojenja in uporabe konoplje? Ja, no, iz dveh razlogov. Prvič, ker itak je neka osnovna pravica, da goji rastline za sebe in jih uporablja, ki je pač to že prastara tradicija. Drug razlog je pač to, da se v današnjih časih, da se nahajamo v velikih težavah in večino njih bi pač razrešila lahko konoplja. Od naftnega problema do, mislim, predvsem problem onesnaževanja, a ne, in to je pa že večina, ne. Pravzaprav pa tudi samo oskrbe, ne, in to je danes najbolj pomembno. Pa tudi vse skrb je tudi povezan z nekim premikom zavesti, nobena sprememba se ne da nares brez premika neke zavesti, spremembe. In to tudi konoplja v bistvu mogoče spravo. Ja, vse to, ne, sej si že v naslovu, pač naslov je meni zelo pomenljiv, ne, pa me zanima po tvoje, kako so konoplja, zavest in zdravje med sebojno povezani. Zdravje je povezano z zavestjo, ne, zato ker pač zavest vpliva na zdravje in tudi dejansko spremembe v zavesti lahko vplivajo na bolezni, so psihosomatska gezvora, kole. Ne, večina bolezni itak ima eno temelj v psihi. In recimo tudi delovanje zdravil temelji na placebo efektu, ki je pravzaprav učinek psihe, se pravi, da se dejansko človek itak mora sam pozdraviti, ne gre to tudi, če jemlje katero koli zdravila, so v bistvu pozdrav sam, to je osnova vsakega zdravja. Pozdrav se pa z zavestjo, ne more se v bistvu brez zavesti, seveda je zavest ima več nivojo, ne, tudi v bistvu podzavest je del zavesti, ne, ampak v bistvu to je povezan eno z drugim. In seveda konoplja vpliva tako na zdravje, kot vemo, medicinska konoplja ne pač uporablja tako in v bistvu tudi na zavest, ker je pač ravno iz tega razloga prepovedane, ker vpliva na zavest, ne, ker je smešno. Tako kot praviš, ne, zavest, ki je problem ustvarjena, ga ne more rešiti, ne. Zdaj trenutno se kar dogajajo tudi tukaj v Sloveniji spremembe na področju konoplje, ampak mi kot družba še vedno nismo zavestni, zakaj je sploh prišlo do prohibicije konoplje in kakšno škodo in izgubo je prohibicija prinesla. Ne? Mi zdaj delamo neke spremembe, tega pa nismo zavestni. A se ti zdi, da bi ravno to moral biti nek prvi korak k temeljitim spremembam? Ja, no zdaj si v bistvu umenila neko družbeno zavest. Ne? Družbena zavest, to je kompleksen pojem, dosti zapleten, ni nekaj enostavnega. Ne? V bistvu se načeloma se dogaja sam po sebi, ne? Sprav se neka zavest samo po sebi lahko spreminja družbena, po svoje pa se je tudi usmerja. Ne? In v bistvu prohibicija je bila nekaj vrste usmeritev skupinske zavesti. Ne? V skupinsko zavest je bilo sprejeto kot dejstvo, da je konoplja prepovedana in da je vsaka sprememba zavesti prepovedana in da v bistvu vse te asociacije, ki so bile s tem povezane, je bila sprememba zavesti. In mi moramo v bistvu prijeti nazaj v tisto zavest, ne, zbrisati to dezinformacijo, te napačne laži, mislim, te laži in napačne informacije, ki so nam jih v bistvu sugerirali načrtno. To pa seveda ni enostavno, ker imajo praktično še vedno iste sile, ki so imeli takrat medije v rokah, imajo praktično, mislim, glavne medije, da je seveda konkretno ne mislim, zamislim. Ampak meni se zdi, da je to ravno zato, a ne, da so vse te igre okrog konoplje danes še vedno enake, a ne, malo se je odr spremenil, preuredil, toliko in toliko let zgleda vse skupaj malo drugače, ampak v resnici ni, a ne, še vedno se gremo okrog konoplje, kdo bo z njo služil, komu je konkurenca, kdo blokira njen razcvet, še vedno so enake igre. Ampak meni se zdi, da je to ravno zaradi tega, ker mi kot družba nismo ozavestili, zakaj je prišlo do prohibicije. Ja, kaj pomeni, da neka družba nekaj ozavesti? To pomeni, da pride na glavne medije. Ne? To pomeni ozaveščenje danes. Ne? Vse v bistvu tisto, kar je na državni televiziji, to je resnica nekako. Ne?
tudi se lažejo v bistvu, ne. Ampak to, kar je tam pač govoril, to je ta javna zavest, ne, v bistvu. Sva, da je to direktno povezano s tem, kaj pač glavni mediji, državni, množični, v bistvu govorijo. Ali pa da so tisti, ki odločajo o naših zakonih, dovolj pošteni, da javno povedo, kaj se je zgodilo? A to ne bi bilo? A je to danes tako že kot znanstvena fantastika, čeprav je nekaj visno? Ja, ne, jaz mislim, da je znanstvena fantastika, ker imamo tak političen sistem, da je to praktično omogočeno. Mislim, da poslancem ni praktično omogočeno skor nič izven konteksta velikih globalnih strankarskih politik in v bistvu čist izven državne dogajanja. Ne. Tudi to, naši poslanci niso sploh neopisni iz tega. To je samo en majhen kolešček v velikem kolesju, ki to fura. In tudi naša televizija, ta pač RTV Slovenija in vse te pop TV in to. To so vse v bistvu iz istega centra množičnega globalnega dirigiranja. V bistvu, ne. In se gremo eno in isto še naprej, ne? Ja, seveda v bistvu prezarja gledališče, ne, množične dezinformacije, ne, to so v bistvu množične podjetja za dezinformacije, za množično dezinformiranje. Ne. Fokus, pozornost daje na eno stvar, na drugo stvar, ne, tako ste mišali pač. In zdaj ravno konoplja nam pa pomaga ozaveščati, ne, stvari in je zelo velik teren opetja, ne. Zdaj ti v knjigi opisuješ svoje spoznavanje s konopljo, ne, svoje začetke in pa kako si se spoznala s tem občutkom zadetosti. Zdaj, o tem stanju zadetosti, to je danes neka tabu tema, ne? O tem se sploh ne pogovarjamo in jaz sem prav vesela, da sem dobila sogovornike na tem področju in me zanima, v knjigi si napisal, da ti je to, to stanje pomagalo bolje funkcionirati v življenju. Prišel si do določenih spoznanj, lahko poveš nekaj na kratko o tem. Ja, konoplja pač spreminja zavest, ne? Zdaj, ta izraz zadetosti je tak sleng, ne, v bistvu meni, se mi ne zdi zelo posrečen. Recimo, mi je najbolj všeč angleški izraz, čeprav večinoma ima Angleži manj posrečene izraze kot slovenščina. Ampak recimo Angleži rečejo high, ne. In v bistvu s tem nekak sugerirajo, da to je neko zvišanje zavesti, ne. Mi imamo zadetost, ki je v bistvu podobna nemu efektu alkohola. Mislim, da je se iz tega potegne na konopljo, ne, ker pač alkohol, pač pijanost je res zelo močna, ne, vse imamo posebni izraz, evo, pijanost, za alkohol je pijanost, v drugih zelič pa ni zlično pijan, ne. Yeah. Mislim, te izrazi so zanimivi, no, star slovenski izraz bi bil recimo vznesenost, ki bi bil bolj primerna, ne, pa ne, neki... Ja, yeah, to se strinjam, ne. Ja, no. Drugače pa samo konoplja pač ima določen vpliv na zavest, seveda, ja. Kot mnoge druge stvari, ki so tudi pač v knjigi, se, to sem pač hotel poudariti, ne, da niso samo stvari, ki jih jemljamo kot droge, ki poznamo kot droge, ali pa to pač povedane droge, da ne spreminjajo samo te stvari zavesti, ampak praktično vse spreminja zavest, ne, od začim, pa čaje vseh zdravilnih zeliščnih, to vse spreminja na eni mikrobazi, ne, mislim, bolj ali manj, seveda, v dozi bi smo človeka do okoljšnje in tako naprej. No, in kako je tebe spremenili, recimo, ja, jaz ne vem, mislim, da pospeš procese v telesu, vključno z metabolizmom in, no, se to zdaj vem, ne, v bistvu. Takrat nisem tako, takrat me zanimalo, mi je bilo neznano, mi je bilo to in neznano vesolje, zdaj pač poznam malo to, ne. In v bistvu tudi zdaj videti, da je normalno, da bi pospešili tudi miselne procese. Pač, če vse pospeša, ne, od prebave pa vsega, pač, pa tudi pač mentalne procese pospešne. In se treba nek način temu prevajati, seveda, ne. Zdaj opisuješ tudi, da ko si prvič poskusil slikati pod vplivom konoplje, si napisal, da ni bilo preprosto. K temu te je nagovoril tvoj profesor na akademiji. In praviš, da ti je bilo potrebno nekaj vaje. In me zanima, se ti strinjaš, da je ta občutek, pa če rečeva zdaj kar vznesenosti pod vplivom konoplje, da je to pravzaprav neko urodje in da se človek na začetku vendarle s tem urodjem mora malo spoznati in se naučiti z njim delati. Ja, sigurno, ja. Seveda, to je
orodje, pa bi rekel, recimo, nek spektr zavesti, nekega aktivira konoplja. V bistvu poveča pozornost konoplja na določene stvari, ne, in nekak zabriše avtomatizme, oziroma malo zamegli avtomatizme. Šlo, ko se začne sprašvati v enih stvarih, o katerih je imel pač do takrat neko zacementirano samoumevno stališče, ne. In se v bistvu in se lahko posveti neki določeni v bistvu tematike, ne. Fokus, v bistvu pozornost. Sprav, to je tudi značilno za glasbenike, ne. Glasbeniki veliko uporabljajo konopljo, zato ker se lahko spustijo glasbo totalno. In, recimo, to bolj približa tistemu dejanskemu trenutku, nisi toliko v svoji glavi, v svojih mislih o preteklosti, prihodnosti, ampak si dejansko bolj v tem trenutku. Ne? Ja, glasba je tipična stvar, ki v bistvu se mora človek in trans, da v bistvu, ne. Treba mora druge stvari odpisati in se spustiti v glasbo. Vse v bistvu je z umetnostmi, praktično z vsem veliko, sem pri glasbi to zelo izrazito, ne. Pač, vidimo velike, pač koncertira, mislim, pač nastopa in se, kot bi bil transom, ne. No, in to pomeni, da so popolnoma noč v tem, kar delajo. No, da so eno s tem, kar delajo. To konopla pomaga, ne. Meni konkretno pri prevajanju to bolj pomaga, ne. Pri slikanju tudi, no, to s profesorjem je bilo zanimivo, v bistvu smo se o tem pogovarjali, pa je rekel, zakaj pa ne bi že preden slikaš kadil, se pač se ti zdi, da ti koristi potem, ko kadiš pogledati sliko, kakšna je bila analizirana. Ampak lahko rečeva, Bodi, da jaz, ko sem pod vplivom konoplje, da je od mene odvisno, kam gre moja pozornost. A ne? Zdaj jaz lahko gledam film, lahko se sam zabavam, pogovarjam, lahko usmerim pozornost v moje doživljanje, moje občutke, lahko v neko razmišljanje. Torej, jaz vodim tisto, ta peljem. Ja, seveda. Vse najbolj še tolih problem tistih, ki začnejo pa prvičanje, ki ne znajo v bistvu tega voditi in se pač pripustijo nek zagrab, pa pa padejo paniko, ki ne more ven iz enih misli, ki pač se jim zdijo, ne vem, pač jih je strah teh misli, ne, mogoče, kaj znam, nočejo razmišljati o nekih določenih zadevah. Kakšne se tudi v bistvu zatiskajo, kakšne stvari pred sami sabo, ne. Tako imajo lahko tudi recimo težave, ne, če v bistvu mora imeti človek željo spoznavati stvari, ne. Potem bo vse, kar pride s konopljo, v bistvu bilo pozitivno. Mi ponavadi iščemo smisel življenja v zunanjih stvarih, pa zgrešimo, ne, da je smisel življenja pravzaprav, da v prvi vrsti spozna samega sebe. Ne. Točno. Zdaj napisal si, da je značilnost učinka konoplje povišana pozornost na detajle. Ja. In pa ozaveščanje informacij shranjenih v podzavesti. A ne, in si tudi napisal, da v bistvu pod vplivom konoplje na možgane se kaže tudi v oddajanju alfa možganskih valov. A ne, to je, s tem lahko tudi dokažemo, da se nekaj dogaja v naši podzavesti takrat. A ne. In zdaj, tistim, ki pa je ta zadetost neprijetna, tako, kot si rekel, ne vem, mogoče doživljajo neko paniko in to. To torej pomeni, da se človek prestraši samega sebe? Ja, seveda. No, to, da v konoplju ni drugega, kot človek lahko sam sebe najde, v bistvu neče drugega, to je že Baudelaire povedal, pač v tistem krogu umetnikov, ko so v 19. stoletju pač to eksperimentira s tem. To je dosti jasno. Se pravi, seveda, ja, nekaj določeni, mislim, določeni ljudje imajo določene probleme, s katerimi se nočejo soočati, ki so njihovi notranjosti, ne. Tega je dost, mislim, seveda, da je dost tega sploh. V današnjem svetu, ki je že narejen, tako da v bistvu razcepila duševnost, ne. Ker gremo v šolo, pa imamo en let, gremo doma, imamo drug let, gremo v službo, smo ena uradna dožnost, ne, to lahko tudi ne vem, škodijo drugim, pa se mi zdi normalno, ker so uradne dožnosti, pa sami ne bi to nikoli delal privat, kot reče. Jo, jaz sem služim, to ne. To je, se pravi, v bistvu družba sama zahteva neko določeno razcep psihija, ne. Se pravi, zdaj na gump, ne, zdaj smo taki, zdaj pa taki, ne. Zdaj smo moralni, zdaj nismo moralni, zdaj pa je moralno en pač drug kozir. Se pravi, seveda, da je problem, ne. Mislim, problem je ogromen in to je treba pa razrešati, ker
človek pač pokadi, se s tem sooči in mora nositi tega zazem. In če se s tem noče soočati, je težko, je pa bi najde pobegnil nekam. Ja. In potem, ne, stroka trdi, da obravnava primere za strupitvijo s konopljo, ne, na podlagi tega. Ko se človek pade v to paniko, in potem iz tega strahu mogoče pride do bruhanja, pride do hitrejšega utripa srca in grejo na urgenco in potem se to znanje, ko je to zastrupitev s konopljo, v bistvu se pa človek samo prespi in drug dan nima nobenega mačka, torej se ne bori strupi. Kako ti komentiraš te zastrupitev? Zastrupitev pomeni, da bi mogel biti prisotno strupne. Z vodo se ne može zastrupati, ker voda ni strup, naprimer, ne. Podobno tudi s konopljo, pa s kamilico se ne može, mislim, tako ko se bo. No, s kamilico bi se že lahko mogoče, ker je bolj strupena, kot konoplja. No, ampak če spiješ preveč vode, ne, govorimo o tom, ne vem, kolikih litrih, ja. Tudi lahko umreš, ne. Ja, se pravi, ampak vse voda ni strup, ne. Ja, sam tako. Je tako, ki je rekel s njim, pač, ki ljudem slabo pa bruhajo, pač, ker nima izkušnja s njim. Je v glavnem pravzaprav zaradi nekih prebavnih zadev, ker človek pravzaprav se ponovati niti ne zavira, kako se prehranuje, dosti se jih tem hitro prehrane in tako naprej, pa je še enkrat alkohol. In to potem, v bistvu, konoplja pa ne je regulator telesa, ne. In če konoplja začuti, da te stvari so tuje, kot telesa in doškodijo, čeprav je človek lahko navajen na to drugače, ne, pa tolerira. Ampak v bistvu, v tistem stanju zavesti, tudi telo ima svojo zavest in tudi telesna zavest, se poviša in vreže to ven. Aha. Se pravi, da nam konoplja nekako poskuša vzpostaviti ravnovesje v telesu, ja, in prepoznava, ne vem, to nepravilno prehranjevanje. Aha. Alkohol bi pravno vreže ven. Zanimivo. Pa hrana, ki je taka, ki je nezdrava hrana. To pravno je taki bilo hrana. Da smo mi priča, ne, temu res nenormalnemu porastu uporabe antidepresivov. To počnemo brez predsodkov, a ne? Prideš k zdravniku, brez problema, kadarkoli dobiš recept za antidepresive, lahko tudi celo življenje, nihče se nič ne vmes ne vpraša, a ne? Človek lahko funkcionira, ampak so te občutki njegovi toliko mrtvičeni, da so ravno zato obvladljivi, a ne? S tem smo vse pometali pod preprogo, in me zanima, bi lahko rečeva, da antidepresivi te mentalno uspavajo, medtem ko te konoplja mentalno obudi? Ja, sigurno. Že zato, ker vsi ti sintetična zdravila so narejena na bazi nafte, vse iz nafte. In razen amfetaminov, ki pač delno pospeša in pač možganske procese, vsi ostali samo blokirajo in zavirajo možganske procese. In seveda s tem pa onemogoča vsako resno zdravljenje, ampak samo poslabšajo simptome. In dejansko, se gre samo za časem preskok, na začetku pa delujejo pozitivno, to je pa res ne sicer vseh primerih, jasno v nekaterih, ne vem, 20-30%, mogoče 40%, kakšna zavira. Denuje na začetku pozitivno ta sintetična, potem pa kasneje pa redko katera. To so pa pol redke zime, ki jim pa to funkcionira dobro. Ja, pa popadamo pač v to veringo, da menjamo zdravila, pa da zdravimo vse stranske učinke, pa tako naprej. Ali. Zdaj tudi konoplja, ne, ima zares velik terapevtski potencial, praktično vpliva na celoten naš organizem, ampak jaz pravim, ni čudežno zdravilo. Sam si napisal, da se veliko bolezni zdi neozdravljivih zato, ker bolnik ni sposoben spremeniti svojega pogleda na bolezensko stanje. A ne, tudi je znano dejstvo, da je večina bolezni psihosomatskega izvora, ampak če človek noče tega izvora raziskati, tako kot si že prej ti sam rekel, mu tudi konoplja, mu bo sicer pozdravila simptome, ampak za koliko časa, ne, če ti enako deluješ kot pred boleznijo naprej, je vprašanje časa, kdaj bo spet zbolel, ali lahko drugače? Ja, no, konoplja že sama spremeni zavest, ne, se pravi v bistvu, človek, ki prej ni imel konoplje, pa je v bolezenska stanju in potem mora pač kot zdravilo konopljo vzeti. Za njega je v bistvu dobro, da mu spremeni zavest. Ne? Spravo, ni se treba temu izogati, ker bo lažje spremenil način razmišljanja in v bistvu usmeril v svoje življenje v eno pravo zdravstvo. Drugač pa
so obstajali zdravniki, že stoletja nazaj, ki so v bistvu svoje zdravniško znanje temeljili na tem, da pravzaprav se človek sam pozdravlja. Sam to seveda ne zanima farmacevtska industrija. Ne? V bistvu. Ampak no, v tem, z tega stališča je tudi pa so okarakterizirali oziroma označili konopljo kot aktivni placebo. Ne? Se pravi, da v bistvu pomaga, ne? Že takrat predno so vedeli, da za kanabinoidni sistem, da pomaga v bistvu psihi se usmeriti v bistvu v neke zdravilne misli in s tem pač usmeriti telo v zdravljenje, ne? V samozdravljenje. In, no, zdaj pa smo dobili še potrditev, da to čisto na kemičnem, biokemičnem nivoju se dogaja. Zdaj, eni se zelo izogibajo, oni bi se sicer zdravili s konopljo, ampak se pa zelo izogibajo temu občutku zadetosti. Evala, ja, pa smo spet tam, ne? To je samo paranoja za prepovedanosti, ne? Ja. Sigurno je nekaj, ne? To ni, da bi zdaj imel zrasli na zelo. Ko to te rezektovalci konoplje pravijo, da to je v bistvu prehodnost medicinje, ne? Ker če vemo, da jih je, ne vem, vsaj 80, če ne 140, tako teh kanabinoidov, ne? Raziskali so pa koliko tri, mogoče zdaj v petih vejo malo več. Ostale pa imajo samo imena za njih, ne, ne vejo pa nič, kaj delajo. Se pravi, to je zdaj, lahko še 50 let se raziskuje to. Ti zagovarjaš, da so psihoaktivni učinki konoplja neločljivi od zdravilnih učinkov. Pa te prosim, če to malo bolj razložiš in pa v knjigi opisuješ neurogenezo, pa te prosim, da to predstaviš. Že prej smo govorili o tem, da v bistvu mora biti človek usmerjen v zdravljenje mentalno, da v bistvu uspeš zdravljenje. Če je v bistvu človek negativ, ni nujno, da se bo pozdravil. Ja, no, iz tega stališča, ne, pač je to že samo, že to eno dejstvo. Ne. Je pa tudi pač so pogotovili, da konoplja pač v možganih sproža neurogeneza, ne, v bistvu, ne. In zdaj, očitno to, kar čutno v možgani, kar se dogaja, kar nekaj tudi čutno pod konopljo, je povezan s tem, pravzaprav ne, proizvajanjem novih, proizvodno novih možganskih celic. Se pravi, se temu ni za izogibati, ker to je karakteristika rastline in s tem, s to svojo karakteristiko, ona zdravi. Ne? Zdaj, mi uporabljamo danes tudi že konopljeno smolo v obliki svečk. Zdaj, na kateri pravijo, da je tu izkoristek za organizem največji, do 70%, ampak ne pride pa skozi uporabo svečk do tega psihotropnega učinka. Manjši je, ne, manjši učinek. Ja, svi, ki so dost več uporabljali temo analno, pa še vedno ukripa. Za določene organe je to bolj primerno, ne, mislim, da za možganske tumorje, pa v bistvu za prebavila. Odvisno od v bistvu bolezni, ne, zato je odvisno, katera stvar ima človek, kako pa to jemlje, ne, sam. No, eni je zato, da je pač manjša ta učinek, ampak jaz pravim, pa tudi ne, sam jaz, no, tudi recimo Rick Simpsona, ne, predvsem, to je pač, ki ima, ki je poznal, ne vem, 10 000 ljudi, ko zdravil s tem, ne. Ampak pač podarja, da je to del tega, meni se da je to logično, že s tem, ker pač mora človek spremeniti mišljenje in se posvetiti zdravljenju. Se tudi je nekako prisiljen zaustaviti v življenju, pauzirati. Ja, v bistvu, ta vznesenost od konoplje, ne, je v bistvu podobna meditativnemu stanju. Ni slučajno, da v bistvu Brahmani v Indiji to redno vsakodnevno uživa, ker to pač pomaga pri meditaciji. Ne, no, vse s tem je pa tudi logično, da človek se ne more nažeti na njih zredstvo, če gre meditirati, ne, v bistvu ne more meditirati. Isto je s konopljem. In se pravi, tudi meditacija pomaga pri zdravljenju, to se pa tudi že ugotovi. To je v bistvu, tukaj gre za ene kontakte, ki so dosti jasne. Knjigi navajaš Ramona Kajala, očeta nevrologije, ki je delovanje možganov in živčevja videl kot zapleten kemični mehanizem. To praviš je vzpodbudilo zanimanje informacije. Danes so človekova psiha in človekovo doživljanje življenja zdravi s psihofarmaki. Ja. Se pravi s kemijo. Zastranski učinki so res grozljivi. Ne? Tam te pitajo s temi psihofarmaki, če se kaj dosti ubiraš, te lahko še privežijo na posteljo, postaneš doživljenjska stranka farmacije, jaz so zdravljenih nisem še srečala. Ponavadi samo menjavajo zdravila, človek postane dejansko zombi. Ne doživlja več nobenih občutkov apatije.
kako to, da se to lahko dogaja legalno pred našimi očmi, medtem ko je konoplja nek večni grešni kozel? Ja, vse dogaja pred našimi očmi, vse. In malo tega je pozitivne, kar se pač iz centra moči dogaja, ne. Tako je tega. Madonna, to je še malo. Se je isto televizija, tudi po neumna, pa govori, ne, mislim, ne želi pa zavaja. Se tudi tolerira, kdo to tolerira, mislim. To je zdaj široko družbeno vprašanje, kako da se to dogaja. Omenjaš tudi Sigmunda Freuda, ne? Tudi on je ugotovil, da nasprotje med zatrtimi osebnimi željami in od človeka pričakovanim obnašanjem v družbi pogosto povzroča čustvene napetosti in duševne težave. Kako naj bi pa zdaj psihofarmaki to pozdravili? Ja, ne, se ne more, se je jasno, da v bistvu, se, že psihiatrija ima itak že samo posekan problem. Namreč, ona sploh ni po definiciji medicinska veda. Zato je, ker sploh ne obstaja. Za vsako medicinsko vedo, oziroma za bolezen, rabiš obolev organ pokazati, ali pa krvno sliko. Ne? No, pri, v bistvu pri duševnih boleznih tega ni. In je v bistvu že, da vem, 30 let nazaj je dr. Sas je bil, mislim, da vodin američan mađarskega porekla, ki je ustanovil to antipsihijatrično gibanje. In to so v bistvu psihijatri, ki so dojeli, da psihijatrija nima nobenega v bistvu zdravorazumskega temelja. Ampak to je v bistvu manjšina, čeprav pa že obstaja 30 let, ne. Drugač pa, sicer pa ameriška ta psihijatrična zveza, ne, ta uradna, pa vsako leto se dobi in odločajo o novih boleznih. Seveda, ker ni treba drugega za bolezen, kot da se oni zmenijo med sabo, ker vse stvari dogovore. Psihijatrija sploh ni neobravnavanje, to ni sploh znanost, ne, sploh kaj še ne vida, ne. Seveda, ampak je, služi farmaciji, ne. Ja. To je ena izmed trih temeljev, v bistvu, trih stebrov diktature, ki na svetih neke komisije, v bistvu Rockefellerju v 20-ih letih je bilo potrebno pač za kontrolo družbe popolnoma kontrolirati osnovno vzgojo, osnovnošolsko vzgojo, medije in medicino s poudarkom na psihofarmakih. Ne? In to pač vse v tem kontekstu, to je samo za večjo kontrolo ljudi, ne? Vse te psihofarmaki. Meni je prav fascinantno, človek pride v psihiatrijo, mu postavijo eno diagnozo, že to na pamet. Ne? Pol po večjih letih zdravljenja ima pa ene 5-6 diagnoz. Kakšno zdravljenje pa je to? Ja, ne vem, zdaj konkretnih primerov, jaz bolj malo poznam, bolj sem teoretsko tukaj. Teoretsko vem, da pač nimajo osnovi, mi je jasno. Imam konkretne stike s psihijatri, tudi sem videl, da je vse bolj iz zraka, no, lahko pred kratkem sem poslušala pogovor s Terencem McKennom, ki pravi, tako kot ti, ne, da kajenje konoplje poveča pozornost v zavesti in da konopljo držijo v represiji, ker bi se ljudje drugače začeli spraševati o svoji družbeni pogojenosti in o vrednotah. To je vse to, kar ti sam tudi pravi. Ne, oni nas hoče imeti uspavane skosane, oni nas hipnotizirajo s čolo, se to jasno misli, da če je Pavlov dokazal, da v par tednih z zvončkom dosežeš, da pes bo slinjica div, čeprav ne bo nobene hrane. Ne. No, vse mi smo podobni, ne. 8 let smo hodili v šolo, kaj se nas vse naučili? Predvsem pokornosti, brezpogojne pokornosti do sistema, ne glede na to, a osebno avtoriteta je sploh sposoben to svojo avtoriteto izvajati in razumeti sploh. Ne. Brezpogojno pač poslušati. To je vse, kar smo se naučili, v glavnem. Ne. Drugo smo se naučili tudi, recimo, da se je boljš lagati, ne, pa zmazati, kot pa biti pošten, a ne, zato je, ker pol lahko tudi nasrkaš zdaj, ne, boljš biti tih, a ne, kot se oglašati, a ne, pa za kakšno krivico. Takšne stvari, v bistvu poslušne, očke, robotke, take smo se naučili biti, take nas držuje televizija in take nas držuje medicinski sistem s poudarkom na psihofarmaciji, ne, seveda. Ker tam pravzaprav ljudi, ki imajo, ki, seveda, imaš različne tipe ljudi, ne, in eni zdaj, eni me zadost, da jim rečejo, pa uboga, ne, eni pač tega ne maja, pa se gre v subkulture, ne, potem imajo tukaj, seveda, in za eno tako subkulturo je seveda prepoved konoplje, to je tista subkultura, ki rade razmišlja svoja lastna glava, ne.
v bistvu. To je predpovedan, dejansko. Ja. Opisuješ tudi medicinske sisteme starih civilizacij. In pri vseh starih civilizacijah so se zavedali pomena psihičnega ravnovesja in zdravja. Obravnavali so človeka dejansko bolj celostno, večplastno. In danes pa sami sebe obravnavamo kot neke stroje. Zdravimo vedno samo telo, pa simptome. In ne vem, kaj ti misliš, kaj se je zgodilo v naši civilizaciji? Ja, jaz mislim, da je to usmerjeno. Oni nas pač hočejo hipnotizirati v neko iluzijo, kot da bi bili mi roboti. In v bistvu jim dosto uspeva. Mi se dosto obnašamo kot roboti. Večina ljudi hodi vsak dan v službo, ki je namara delati, ampak tam dela stvari, ki pač se jim zdi, da morajo delati, da sploh lahko dihajo. Ne? In pa prije domov, gledajo televizijo, da jim nabašajo pač ne leži v glavo. In pa v bistvu na skladu s tem se obnašajo. In seveda se s tem še toliko stiska, da praktično z roko usta treba vse skrat. In zdaj ne moreš niti razmišljati o tem, kako funkcionira sistem, kaj še, da bi se imel cajce pred temo, pa nekaj spremeniti, razmisliti, kako. To pač je nemogoče. Ne. To je pač prid totalni diktaturi, v bistvu vse skupaj, ne. Na vseh področjih. No, medicina je en izmed teh področjih. No, zato je pa tudi konoplja v bistvu tle perspektivna, ne, ker pač ozavešča. Ne. In zato se je seveda tudi bojijo. Ne. Sprav gre tukaj za eno premikanje. Ko bo konoplja, ne bo več prepovedana, bo, to pomeni, da se bomo tudi znebili te diktature. Ne. To ne more biti eno brez drugega. Za tega pa tudi tako težko, ne. Ker to so v bistvu te tipi, ki furajo naftno industrijo po celem svetu, ki prodajo orožje po celem svetu, ki prodajo strupe po celem svetu. To so te ta največji hudiči, ki imajo največ moči na svetu. Ne. Zato je to tako težko. Ne. Ampak v bistvu dejansko oni itak pač z lažmi to funkcionirajo vse skosa. Ne. Vedno morajo tudi malo nekaj se pač delati lepe, ne. In seveda tudi upoštevati neke stare sporazume, kot se recimo konvencija človekovih pravic in tako naprej. Sprav, v bistvu mi bi mogli seveda se zbuditi, ne, in zahtevati nekaj pač človekovih pravic, čist minimalno po deklaracijo. Ne. In pa mislim, recimo, hec je tudi naša ustava, ne, v bistvu noben ne pozna. To je sistem, po katerem mi naš sistem funkcionira, tiste par strani, ki je napisan. Ne. Tem bi naj bilo to utemeljeno na človekovih pravicah. Ampak dejansko, v bistvu, sprav, naša ustava bi lahko večino naše nadgrajevala te pravice. Pa ni, ne, v bistvu jih jemlje, ker jih daja, v bistvu podeli pravico, da podeljuje pravico parlamentarnim, v bistvu, strankam. A ne? In v bistvu oni pa imajo vodilo iz višjih, pač internacionalnih, a ne, partijskih, ne, takih ali drugačnih. In, mislim, skratka, nimamo teh pravic, ne. To je sam kaos, ne, v teh naših zakonodaji, ustavi in tako naprej. Dokaj mi tega ne bomo spucali, ne bomo mogli tudi konoplje legalizirati. Pišeš, da so vse stare civilizacije so uporabljale te psihotropne rastline in obred je ponavadi vedno vodila oseba, ki je šla skozi iniciacijo. Iniciacija vključuje duhovno smrt in preporod. Kaj tebi to simbolizira? Ja, šamani predvsem so bili inicirani iz strani narave same, ne, bogov, duhov. Ni jih neka institucija inicirala, ne, posvetila. Sprav, oni so to pač doživeli, ne, zdi, na ena, na drug način, ne, oni so pač spontano imeli vizije, oni so imeli določene sanje s tako vsebino, oni so doživeli kakšno drugim hudo bolezno ali pa nesrečo. Eni so pa s psihoaktivnimi substancami to dosegali, ne, pač. Ja, gre se za spremembo zavesti, ki je pač omogočala tudi potem sposobnost zdravljenja, ne. To je s tem povezano, se pravi, ne samo zdravljenje, tudi za zdravljenje drugih, v bistvu, ne. Ja, in seveda, ker so smatrali, da je zdravljenje povezano z zavestjo, ne, je bilo pomemben, da pravzaprav ta zdravilec, ne, vrač, šaman, da je poznal učinke, ne, in da je seveda tudi spremljal te učinke. Recimo, vse še danes šamani v Mehiki dajo pacijentu, recimo, gobice, ne,
In tudi oni vzamejo govorice, ne? Da so na skupnih v bistvu, frekvencah, da tam na teh v bistvu, finih električnih biofrekvencah v bistvu, upravlja to zdravje, ne? Na mentalu pravzaprav. Ja, ampak jaz bi rekla, da predvsem osnova je, da se ta oseba sooči sama s sabo. Ne? Da nekak šla skozi ta proces soočanja samo s sabo. Da samo iz tega ven lahko izvira, da imaš ti neko razumevanje za vsa človeka. Ne? In zdaj danes me zanima, danes pač človek diplomira na univerzi, obvlada res ogromno teorije, ogromno truda je vložil v poznavanje teorije. Ampak ali te to res inicira, da lahko razumeš drugega, da lahko drugemu resnično z nekim razumevanjem pomagaš? A se morda strokovnjaki danes skrivajo za pisanjem receptov razno raznih kemičnih zvarkov ravno zato, ker nimajo morda tega razumevanja za človeka? To je prav sigurno, to sploh ni bilo enkrat dvom o tem. Se v bistvu tudi ne morajo izven doktrine, se oni bili hitro kazensko odgovorni, če bi po svoje tam neki govorili enim pacijentom, predpisovali, ne vem, zdravilne čaje, kamilice in podobno, bi jih lahko dotožilo, ne, hitro. Se pravi, sploh se ne morajo tega prevošati. Se je podobno tudi kot učitelj, ne, oni ne morajo izven šolskega programa, pravzaprav praktično nič dihati, ne. Se pravi, ta individualnost je že šla, vse je že mehaniziran, pravzaprav, ne. In jasno, kako će biti pol razumivanje? To je pol res vseeno, kot da je človek stroj, ne. Ampak to je pač tak princip, ki nima neke prihodnosti, ne. V bistvu medicina zahodna, največje kvalitete so pravzaprav mašine, ne. Se pravi, recimo diagnostika mašinska, ne. Pa recimo prva pomoč, ne. Stale pa že tako, kaj je zdaj, pri plastični kirurgiji so mogoče res fantastični, ampak tukaj se človek že sprašuje, je to smiselno ali ne, ne, kaj pravzaprav, kaj pa delajo pravzaprav. Zelo malo je smiselnega, kaj delajo pravzaprav, ne. Je res rad to tako malo na industrija nekak, ne. Industrija, ja. In danes priznavamo samo ta racionalni, analitični um. Upoštevamo samo te znanstvene raziskave, študije, podatke, pa še te zgolj selektivno, ne, tiste, ki gredo v pridobičku. Ne. Zelo selektivno, ja. Ja. Zdaj, v teh duhovnih preizkušnjah se pa nasplošno sploh ne pogovarjamo. Kaj to pomeni za stanje našega duha in za naše počutje? Ja, če recimo vidimo, da so Egipčani dojemali svet in vesolje v devetih dimenzijah, ne, ali pa vsaj v sedmih, recimo indici, ne, po dvanajstih, pa tako potem. In da samo prva dimenzija je bila ta materialna dimenzija, vse ostale je bilo v višjih dimenzijah. Ja, pa to ne moreš drugače gledati, kot je res eno pomanjšanje, minimaliziranje v bistvu sposobnosti človeškega duha, pravzaprav res robotizacija totalno, ne. Kaj sploh pa še imamo od življenja, ne, če pa imajo sam tisti, pač, ki šteje številke, se pravi, v bistvu, psihopatski sistem se uveljavlja, ne. Ja. Ker pač, očitno so tisti ljudje, ki imajo te vzvode oblasti, popolnoma zgubili razsodnost, ne. In jaz imam občutek, to je zdaj čisto moje osebno mnenje, da v bistvu že itak niti nimajo več sploh nekih ambicij, da bi to razumeli, kaj se dogaja, a ne, ker je že vse jih prehitel, in da se že popolnoma začeli zaupati programom računalniškim. Ne. In seveda, računalnik je podvisen, kdo je programiran, kakšne podatke da omet. Ampak tako se mi zdi, da je v bistvu vse skrat že pripuščeno računalnikom. In tudi to, kar se dogaja, te vojne in tako, kar se sproža, pa te zastrupitve, se mi zdi, da je prav v tem kontekstu, da pač ta računalnik ima neko informacijo, ne, da pač ne more biti 7 milijard milijarderjev, ne, in da zato pač jih je lahko sam, ne vem, tisoč, ne, in da vse ostale treba pač nekako eliminirati, ne. Mislim, da že računalnik malo v tem smislu začel razmišljati, ne, in da... Mene je zelo lušna zgodba o sto nogi, ki je začela razmišljati, kako predstavljati svoje tačke in kar naenkrat ni več znala hoditi, onaj. Zdaj, včasih so konopljo ljudje in ti uporabljali, brez predsotkov pa niti niso imeli nobenih znanstvenih razlag, zakaj konoplja zdravi. Danes imamo vse,
študij, kolikor hočemo znanstvenih, znanje o endokanabinoidnem sistemu. Imamo na drugi strani ogromno ljudi, ki jim je konoplja dejansko že pomagala, ampak ta izkušnja človeka danes kot da ne velja nič. Nima nobene veljave. Ja, še kar slišimo izgovore, da to še ni dovolj raziskano področje. Kdaj pa bo? Ja, in če bi oni odločili nikoli, ne, zatem, ker vse je jasno, da pač oni so se navadili na to, da jih mi brezpogojno poslušali, kar koli oni kvaknejo, ne, pač, kar je na televiziji, resnica, ne, in, ne, v bistvu mi smo zelo potrpežljivi, smo pridni učenci bili, ne, tudi če smo imeli cveke, ne, smo vseeno v bistvu hodili v šolo, ne, večer manj, ne, tudi če smo kdaj manjkali, smo pridni, ne, ubogamo, čeprav so mogoče naši učitelji, že med tem postoji kriminalci, ne. Opisuješ tudi, a ne, da so v srednjem veku že na grmadah se žingali zeliščarke pa zeliščarje, a ne. Zdaj jaz danes vidim, da to več ni potrebno zato, ker samo napišejo nov zakon. In zelišča so kar naenkrat omaknjene iz proste prodaje in uporabe. Kar naenkrat je prepovedano oziroma moraš plačati ogromne vsote denarje, da pridobiš licence in tako naprej, a ne. Pa me zanima, kako ocenjuješ, kaj se bo zgodil s konopljem? Ja, kaj se bo zgodil s konopljem? Ja, ne vem, tih, če se praša koga iz parlamenta, smo zmed tik pred tem, da se vse uredi, ne? In zmed bo tisto uredil, bo on to zrihtel vse, ne? Tak glavno na naši strani, ne? Sam očitno ne dobijo zelene luči od druge, ne? In očitno jim je to pač bolj važno in se pač bojijo za za grde poglede iz tujine, ne, mislim, za enkrat, ne. Čeprav vse bi se tudi v tujini se to sprošča, ne, tako da slekaj prej bojo mogli tudi prdes, ne. Jaz mislim, da je to službeno zavestje, kako si prej povezan, pomena. In sicer, pač, če se bomo postili teptata, ne, pol nam tudi na tem področju ne bojo spostili, a ne, dihati. Če se pač seveda bomo postali za svoje pravice, ne? Mislim, da bi se bolniki, ki so se pozdravili s konopljem, mogli stopiti javno, pred javnost in to povedati. Bolj množično, ker se vsi skrivajo. Vsi se bojijo tega koraka. Če se navežem naprej, da mislim, da računalnik že sugerira globalno politiko. Ta računalnik ne bo čisto vse, nima tendence vseh zbrisati, ampak samo pač večino, ne? In mora delati selekcijo. Nekako bo mogel delati selekcijo. Kako lahko dela selekcijo? Lahko dela selekcijo samo na podlagi tega, kje se ljudje pustijo. Sprav tam, kje se bojo ljudje pustili teptati, tisti bojo zbrisal. Ne bo se ostalo. Oni bojo samo stak, ki se bojo za svoje pravice sploh boriti. Sprav, če se mi ne bomo boriti za pravice, pač na vse možne načine, recimo, ne, seveda legalno, pravno, dokler gre, če pač rata prehodo, je pač vse upravičeno, ne, če rata sistem nelegalen, nelegitimen, je pa upor legitimen, ne. To je vsak mi jasno. No, ampak vsekakor, zaenkrat je še zelo zadost pravnih, legalnih vzvodov, ne, da bi se lahko ljudje povezali in v bistvu ustavili to kratenje človekih pravic, ne, na vseh področjih, ne, pač. Zdaj, konoplji znani že preko 1066 spojin pa in substanc, ki delujejo v popolni sinergiji. In te sinergije človek v laboratoriju ne zna ponarediti. Zdaj, na trg pa prihajajo neki izolirani, posamezni, sintetični kanabinoidi, in se jih to zelo drago prodajo kot zdravila iz konoplje. A je to zavajanje in kako ocenjuješ delo slovenske stroke na tem področju? Ja, to je totalno zavajanje, to je čisto očitno, ne. Samo oni bi radi prodajajo drago ene sintetične narejene sestavine, ki v bistvu ne funkcionirajo, pa so zelo škodljive, celo smrtne žrtve, so izolantov, ne. Med tem, ki bi se lahko vsak nabrtil posledal zdravilo za vse bolezni, ki bi hotel, ne. To se tukaj čist vidi, da hoče pač ljudi v kranto v sušenskem odnosu, ne. In seveda, to rabijo imeti bolane ljudi, ne, ne pa zdravljali. Tukaj je čisto čitno, tudi jasno gre za sprenevedanje. In našli
naši politiki pač tišijo glave v svoje pač tiste škatle, ne, oziroma te na ministrstvo za zdravstvo. In ponavlja tiste svoje mantre izpred 30 let, ne, bla, bla. Se ne ve, kako lahko sploh je tak človek, ne, še zmer na funkciji, ki je pred par leti še hotel prepovedati konopljo, ker da ne konopljo kot list, podobo konoplje, samo zato, da ne bi kdo slučajno mislil, da je to zdravilna rastlina. Mislim, in on je pač član komisije, ki odloča o tem, na misli so zdrav. To je smešno, to je, mislim, kar bo tale. In to se mi pustimo, ne, v bistvu. To bi mogli protestirati, ne, mislim, protestirati. To se pač ne bi smeli dovolj delati. Tudi ta, na, ljudi, ki se imenuje strokovnjaki, bomo reči, tega ne priznamo, ne, prostite, to ne gre. To ne more biti merodajeno, ne. Zapisal si, da se v endokanabinoidnem sistemu združujete naša biokemija in naša zavest. In bi te prosila, da to misel pa malo bolj predstaviš, malo bolj podrobno predstaviš. Rekel bi sam to. Je to kontakt med biokemijo in zavestom. Sprav, zavest ni biokemija. Ne? Zavest je zavest. Ne? Biokemija je samo v kontaktu s to zavestjo. Ne? Zavest lahko vpliva na biokemijo in biokemija lahko vpliva na zavest. Ne? Oboje v bistvu je sta faktorja. To sta dva faktorja. Ne? Se pravi, tudi v bistvu, ja, prej smo se v pauzi, ne? Je Tanja omenila, da konoplja pomaga telesu zbrati najboljšo možno pač situacijo, ne? Da se odziva na situacijo, v navezi na tisto, da če človek nekaj je maskega, da bruha pa ne po konoplji, ali pa alkohol, če pije, ne. Se, v tej navezi so tudi v bistvu te napadi panike, ne, v najhujšem smislu, oziroma pač, kako je Tanja omenila, spanc, ne, da spanc pomeni, da je človek bil pač tako trujen, da se ni prevoščil trujenost in da mu je konopla pač povedala zank in ga je poslala spanc, ker je to za njega najbolj zdravilo. Ne. No, iz tega stališča je v bistvu tudi en napad panike lahko koristen, ne, ker dejansko tukaj se že približamo tisti iniciaciji, ne, in v bistvu simbolični smrti samega sebe, ne. Recimo. Približamo na nek način, ne. Iniciacija je pravzaprav to, da ti ugotoviš, da ni potrebno, da te panika vodi. Ja, seveda, stvar je v tem, da itak, tudi če nekoga strašno straha, ne, če je v bistvu po učinku konoplja grozna panika, o, se tem ven skoče, ne, naročiva, na kar koli pač misla, ne. Da to mine, ne. Stvar je v tem, da mi je on lastno, v bistvu po lastnih izkušnjah, mi je jasno, da to mine in itak se pomeni, ne. Se pravi, tudi če se ne vem, razbur, se itak pomeni, ne. Če ni grozno srčen bolnik, ne, ne bo to imel nekih posledic. Razen, da v bistvu se bo pomiril, a ne. Se pravi, v bistvu dejansko bo on se premešal, a ne, hormonsko naredil na akcijo, ki jim vse skrat ga bo v bistvu pomiril, ne. Se pravi, bo tudi za njega to v bistvu koristno, ne. Se pravi, če se ne iz tega pol dela enega straha, o, zdaj pa panika, hitro bolnica, nekaj. Mislim, to že je del zdravljenja, ne, v bistvu en tak šlo hrab, mogoče hrab se malo prebuditi, ne, mogoče za spanem skost, ne, in pa v bistvu pol pa rata malo u Madonna, kaj pa jaz delam v svoje življenje, ne, rok kaj Madonna, ne, to je v bistvu lahko isto, ne, se pa se pomeni, ne, to je biti trezno, kako lahko je spremeni. Spravi, se po nepotrebnem bojimo našega dogajanja, naših čustvenih reakcij. Danes se to zdi, da je treba na vsak način, vsak neprijeten občutek takoj zatreti okali, samo da ga ne bom več občutil, samo da bo navidezno zgledalo vse v redu in prav. Ja, tako je uradna prezvigatična, ja. Drugač pa imaš, mislim, obstavljajo pa delavnice, nekaj pač imajo delavnice zavesti in tako, je pa podobno, ne, se v bistvu konopla neke vrste duhovne delavnica, ne. Velik del v knjigi je tudi prevod konopljenega manifesta. Pa te prosim, da poveš nekaj o tem, kako je nastal, kdaj je nastal in s kakšnim namenom je bil konopljen manifest, ki si ga vsak lahko pogleda na internetu, a ne, ima veliko število ogledov. Pa te prosim, ne, da poveš nekaj o tem. Ja, to je bilo leta 2012, ne, ko smo, takrat smo se srečili s Rickom Simpsonom in tudi ta zakon smo dali, predlog zakona o konoplji smo dali prvič v, pač, v obravnavo in smo zbirali podpise
In se je zdel, da bi bilo dobro malo informirati ljudi. In sicer smo veliko predlagali, da pridemo posneti to na Krk, takrat je bil z Indrihom Barjem, svojim pomočnikom iz Češke, tam, ki mu je dosti všeč, da je Slovenija Hrvaška, se mu zdi dosti perspektivna. Pravzaprav tudi politiki so mu zelo perspektivno govorili, kako to je zdaj res, ta tik za vrati, zdaj ta legalizacija, tudi to ne. No, ampak pa smo pač, mislim, da bi posneli nekaj malo udarnega, tako da bi ene par teh naži pravzaprav potavkala, ne. Ene par dejstv postavili na mesto, ne. In, ja, smo šli pol dol, ne, in prih je bil seveda pripravljen sodelovati, smo posneli v angleščini, seveda, ja, še do danes nismo naredili pravzaprav pod napisom. Je že prej knjiga išla. Ja. Ampak tako da, veliko, mislim, gledal pa je tujine dosti, no. Ja, še nekaj pa v Indo, ker ni bil idem se s tem, pa tudi na začetku, tistim bilo pa tudi všeč. Ja, ne vem, tam okolj 14.000 gledalcev, mislim, da je. Ja, sem pa pač govoril o teh vprašanjih, sintetične kamerovili, vznesenost, občutek, tak, in tako, vseh teh zadevah govoril pač on. Je že to zanimiv, ne, mislim, že to je vredno knjige, pravzaprav. Sam je bilo malo, pa sem pač dodal pa še to zgodovino, ne bomo prijeti, pa malo še malo podatko, pa zdravstveno zaskaj. No, ampak vsekakor zelo informativen filmček, ne, na internetu in kdor ima iskreni namen se o zadevi bolj informirati, ne, priporočam vas. Kako misliš, da bi legalizacija konoplje spremenila Slovenijo? Cela, že perspektive so, ne vem, kot 50.000 izdelkov se daj iz tega delati, ne, in to je vse ekološko, ne. No, že to je fino, ne, mislim, da bi to prispeval, torej, to je bila bogata in zdrava država, polna veselih ljudi, recimo čisto na kratko. To se mi zdi en lep zaključek, pa še bi raje slišala tvoje povabilo v branju tvoje knjige. Kaj si bralec lahko odleta, koga vabiš v branju tvoje knjige? Ja, ja, vse, ki konopla ne manj zanima in bi si želel kaj izvedeti o njej. Pa tudi za one, ki živajo, pa bi radi še malo štiri svoje znanje s zanimivimi podatki. Imamo pa danes tukaj v družbi Tanjo, ki je tudi že prebrala tvojo knjigo. Pa, Tanja, bom sedaj tebe vprašala o tvojih vtisih. Živo. Čau, Tanja. Ja, jaz sicer stvari, ki so v knjigi napisane, večino že poznam, tudi bodijo osebno izkušnjo, ker so pač prijatelja. In sem jo pravzaprav kupila predvsem v podporo njemu in ker me je zanimalo, kaj je napisal. In zdaj, ko sem jo prebrala oziroma, sploh ne moram reči, prebrala, požrla sem jo tako v enem popodnevu, ugotavljam, da je knjiga ful dobra. Tudi za nas, ki stvari že poznamo, za mogoče malo drugačno razumevanje psihotropnih substanc, pa tudi za tiste, ki v konoplji čist nič ne vejo, ker konopljo predstav knjiga tako zelo v enem takem naravnem smislu, sprav skupaj še z ostalimi drugimi snovmi, ki jih v knjigi opisuje in nam nekako približa razumevanje psihotropnih substanc v našem vsakdanu. Se pravi, mimo pravzaprav konoplje, ki je vodilo k vsemu temu, ampak pove tudi to, da mi vsakodnevno uživamo razno razne psihotropne substance, samo da se nam je zgodilo to, da o tem enostavno več ne razmišljamo. A ne? In če bi vseh, če sem iz knjige ven potegnila to, da če bi o vseh psihotropnih snoveh razmišljali tako kot o konoplji, potem bi se danes pogovarjali, kako smo se ga zadeli v nedelo z govejo župco, ki smo dali noter petršila, ne. Ali pa kako se ga zadevajo Angleže vsako popovdne s svojim čajčkom, ki ga radi pijejo, kako se ga zadevamo z mesom pri kosilu, zato da smo fizično vzdržnejši. Tako da tudi nekatere izraze zelo dobro razloži, ker so splošni javnosti zelo narobe, tudi to, kar sta pregovorila, recimo o zastrupitvah,
Zastrupitev je, kadar vneseš v sebe neko snov, ki telesu povzroči trajno škodo. To pri konoplji dokazano je nemogoče. Tako da imamo še veliko dela, vidim te izraze v bistvu razložiti, ki se dotikajo konoplje, tudi besedo droga, ki se je velikrat uporablja za konopljo, v bistvu razumemo čist narobe, ker droga so vsi posušeni delci rastlin, katerih kol, pozabljamo, da smo imeli zelo veliko tovarno droga Portorož, ki tudi to znamko nekako zdaj s tem maestrom skušajo pač izbrisati, jaz tako vidim, tako da knjigo definitivno priporočam vsakmu, ki ga zanima vsaj malo konoplji, bo dobil precejnih odgovorov noter, pa če ima kakšno izkušnjo s konopljo ali pa tudi ne.